Mikrofone morate imeti v rokah, žal, ker imajo ta vergoneta. Ja. Mogoče pa bi šlo brez, ne vem, bomo videli, ne? No, če bi šlo brez, bi bilo tako dobro. Ja, bomo videli. Ja, meni se dobro. Spomnim, ki doktor Bučar, ne, začetku je bilo pa vse tako. Tako vehementno prepovedval. Ja, samo što povedovati tako vehementno, ne? Tako da, jaz predlagam, da bi kar začeli. Prosim, če imate maske, govorci so lahko brez in jaz bom zdajle samo, da povem tih nekaj uvodnih besed dala dol masko, potem pa moramo vsi pač še vedno uporabljati masko. Lepo pozdravljeni na današnjem pogovornem večeru v okviru cikla MGL v MKL med odrom in literaturo, ki smo ga zasnovali v letošnjem letu v sodelovanju z Mestnim gledališčem Ljubljanskim. Oba svetova namreč, knjižnico in gledališče, družijo isti cilji in vrednote vzgoji in opolnomočenju bralcev oziroma občinstva za poglobljen razmislek o času in prostoru, saj oboji želimo občinstvu približati vrednost in razumevanje umetnosti, predvsem gledališča in literature. V Mestnem gledališču Ljubljanskem so na velikem odru 2. oktobra uprizorili premiero komedije Češnjev vrt Antona Pavloviča Čehova in sicer v režiji Januša Kice. Obuboženo plemkinjo, lastnico posestva s češnjevim vrtom, ki slovi po svoji izjemni lepoti, Ranilsko Ljubo Andrejevno igra Nataša Tičraljan, ki jo prav lepo pozdravljam. Da vas lahko gostimo danes v naši knjižnici. Hvala lepa in lepo pozdravljam. Hvala, vesela sem, da sem z vami. Ja, vsa čast. Trgovca, ki na dražbi na koncu kupi to posestvo, lopahinja Jarmolaja Aleksejeviča, pa igra Branko Jordan, ravno tako lepo pozdravljam. O zapletenem odnosu med Ranevsko in Lopahinom se bo pogovarjala s cenjenima gostoma Ksenija Horvat. Hvala lepa. Rada bi samo dodala, da smo v okviru tega cikla, kot sem že ga omenila, pogovornih večerov, že gostili pisatelja, scenarista, režiserja Nejca Gazvodo, gledališke igralce, člane ansambla MGL, Borisa Kovaco, Sebastiana, se obočam. Jaz sem 65, tako da usmiljenje. In Ajdo Smrekar, Tjaša Železnik in Lotosa Vinclica Šparovca, ter predstavili knjigo Evgena Carja Moja zgodba. Tako bi se rada Mestnemu gledališču Ljubljanskemu lepo zahvalila za prijazno in uspešno sodelovanje. Hvala lepa. Področno za mojo napako, predvsem z gostom iz MGL-ja, ampak vse prošče. Tako da, spoštovani gostje, izvolite, z veseljem vam predajam besedo. Hvala lepa. Barbara, tako lepo se mi je zdaj uvedla, da si kar povečala mojo tremo. Ja, gledam kako moj kiks. Tako je mirna. No, skratka, prvi del svojega uvoda lahko spustim, ker si povedala že vse ti. Torej, za vas, Nataša, Češnjev vrt absolutno ni novost, ker ste v Češnjevem vrtu nekoč že igrali, sicer kar precej let nazaj, ampak z istim režiserjem, kar se mi zdi zelo nenavadno. Za vas, Branko, pa Češnjev vrt, vsaj po mojih podatkih, torej Google search, je bila novost. Zdaj, zanima me, glede na to, da je to res, če pomislimo na kakšno dramsko klasiko, pomislimo seveda na Češnjev vrt. A se človek z drugačnim, kneplom v želodcu ali v grlu loti take dramske klasike, kot je Češnjev vrt, ali pa kakšne bolj, moderne dramske predloge, za katero morda ne čutiš tistega pritiska, da to pa zdaj mora biti, vrhunec stvarstva. To bi mogoče naprej, Nataša. Seveda je klasika in Čehov je nekaj lepega.
je poetičnost. Ne mislite, da sem imela popravni izpit, ampak sem bila tako dobra. In sem napredovala iz Dunjaše v Ranjevsko. Ma bolj zaradi let. Tekst je zelo lep, hkrati pa zahteven, ker imaš eno nalogo, ki ni lahka, ker moraš narediti nekaj zanimivega, kar mogoče še nekdo ni videl. Hkrati moraš v sebi ene stvari najdeti, ker se mi zdi, da v dobrih tekstih se moraš bolj potruditi, ker pridejo tudi tiste subtilnosti ven. Drugače pa vsakič je nekaj na novo, ne? Vsaka predstava je na novo in tudi če delaš isti tekst je na novo. Nisem šla v predstavo, v delo z obremenjenostjo. Tudi med samim delom sem ugotovila, da to je pa malo večjo vlogo, kot sem si jaz to predstavljala. Ni me nič nekaj posebnega, euforično naredilo ali pa vzradostilo, ko sem dobila to ponudbo, mislim, to dolžnost. Ampak zdaj pa, ko je konec, ko je pa predstava že narejena, sem pa videla, da mi je bila dana ena veliko večja možnost, kot sem na začetku videla. Nič se ne ženem k srcu, da je to neka moja površnost ali pa kaj, ampak pač tako pride, včasih pa misliš, da bo nekaj več, pa na koncu spade manjše. Mogoče tudi zato, ker sem naravnana tako, da v življenju vedno vzamem tisto, kar mi pride nasproti in vedno mislim si, da mora nasproti pride tisto, kar je dobro zame in preko mene v dobrobit za drugo. Tako da mora biti vsega, in če je uspeh, je toliko lepše. Če pa je nezadovoljstvo, potem pa je to neki moj problem. Moram pogledati, kaj mi nekaj ne da ali pa. Tako da rezultata sem pa zelo vesela in tudi načina dela sem vesela. In čeprav sem si drugače predstavljala, da bo drugačna predstava. Dobro, bomo še naprej drugačno in tako naprej. Kaj pa pri vas, Branko, je Češnjev vrt nekaj, kar na začetku vsaj sproži neko tremo? Vem, da sta oba zelo uveljavljena igralca in se ne ustrašita zdaj, seveda, takih ponudb oziroma dolžnosti, kot ste rekli, ne, ampak vseeno. Češnjev vrt? Dobro, bom vzel mikrofon, čeprav se upiram, nočem biti neuravnotežen. Da se mogoče pa, če se slišim. Se lahko kličimo. Ne, zaradi posnetkov. Se boljše, ko je na Faradajeva kletka. Ja, mislim, torej, za nas vsekakor v gledališču je to Čehov klasika. Jaz se včasih vendarle sprašujem, koliko so klasična besedila na nek način prisotna v današnjem svetu. Mislim tudi glede izobrazbe pa spremljanja publike do klasike. Češnjev vrt v bistvu tako rekoč na izust in so lahko spremljali nianse med posameznimi liki in tako dalje. Ampak že samo dejstvo, da sem, na primer, jaz v svoji karieri pa prvič delal Čehova, če da iz te strani govorim, je tudi tako, da na nek način pa vendarle ni klasika v tem smislu, da bi jo jaz lahko kot klasično besedilo, je pravzaprav čisto nova izkušnja. Čehovu sem se približal sicer v preteklih, v svojem življenju dvakrat, ampak popolnoma v nekih drugih okoljih, veliko bolj avtorsko, gledališko naravnanih. In na tak način s Češnjevim vrtom, pa tudi s Čehovom, se pa pravzaprav srečal prvič. Tako da v nekem smislu je bil to zame izziv, ker prosto nisem še nikoli delal Čehova kot literature na odru.
Zdi se mi, da je mogoče ne gre toliko, da si predstavljaš, da je razvpita drama v tem smislu, ne mogoče na nek način, kaj pa vem, Hamlet tista, ki so jo recimo igralci, ali pa se spominjamo še, so nam živo v spomini kakšni prejšnji Hamleti, ali pa prejšnje predstave Hamleti, ne samo vloge. Medtem ko za Češnjev vrt mogoče nekoliko drugače. V čem pa je? Zdi se mi pa, da ima neko obremenitev za igralce, ko se mi zdi, ker gre, ko si jaz to razlagam, je seveda so drame Čehova nastale v enem obdobju, ko se je na nek način konstituirala tudi sodobna igra, da tako rečemo, s Stanislavskim in Moskovskim podeželstvenim teatrom. In v tem smislu se zdi, kot da so ti teksti Čehovi na nek način tudi partitura te sodobne igre in na nek način vedno znova tudi izziv za nas, kako jih brati in kako jih igralsko vstopiti. In še nekaj je v tem tekstu, ali pa v tekstih zlasti od Čehova, da se zdi, da se mogoče bolj kot v kakšnih drugih tekstih za površje skrivajo neke skrivnosti, ki bi jih morali mi na odru priti do njih in jih razkriti. Te skrivnosti se pa zdijo strašno neulovljive. Bolj se spomnimo, kako komu kaj mi ratalo in kdaj mi uspelo, ali pa celo, ko se nam zdi, da je uspelo, da se vendarle skriva zadaj še nekaj. In to je neka posebna lastnost njegovih dram, tudi z igralskega vidika, kjer se ti zdi, da so stvari na nek način neulovljive. V tem smislu pa je izziv in na nek način predstavlja eno. Ker ne vemo, če bi bila zdaj napisana, pač ne bi imeli nobene obremenitve. Vemo pa, da se zdi, da so zadaj ogromno ustvarjalcev, gledališčnikov poskušali Stanislavskim načelu, za katerega Čehov trdil, da ni uspel, Češnjevega vrta narediti, da je bil zelo daleč od tega, kar si želel. No, glede Stanislavskega, svoji ženi je pravzaprav Čehov še tako zelo razočarano pisal, naredil je iz moje komedije, naredil tragedijo. Zdaj, kar pa je zanimivo, je pa to, kako zelo je Stanislavski pravzaprav zaznamoval ta Češnjev vrt. Češnjev vrt pravzaprav zdaj vsi bolj poznamo po tej verziji, kot ga je naredil Stanislavski, in ne tako, kot ga je napisal Čehov. Mislim, ali pač. Zdaj, to, kar me zanima, glede na to, da Čehov tudi v vaši predstavi Češnjev vrt zveni v bistvu meni, pa sem Češnjev vrt recimo prebrala v življenju že, ne vem, od študija na primerjalni književnosti dalje, tako njih 5-krat, na primer. Še vedno se mi zdi totalno aktualna predstava. Še vedno se mi zdi, da govori o težavah. Mislim, sploh mogoče zdaj v tem času, ko živimo spet nekem takem prelomu, kot je bilo tisto obdobje takrat, da se mi zdi, da toliko paralel, tako kompleksen tekst, tako kot ste rekli, toliko plasti ima. Ki smo recimo bolj pridni in potem se strašno poglobimo, vse moramo vedeti o tekstu, in ste nekateri, ki ste strašno nadarjeni, pa najbolj tudi pridni. Zdaj zanima me, kakšen je vajen pristop. Torej, ali se lotiš Češnjevega vrta zelo intuitivno, vidiš tekst, ga poduhaš in najdeš notri sebe, ali sta taka tipa igralca oziroma človeka, da boste seveda želela vedeti vse o nastanku Češnjevega vrta, o tistih družbeno-političnih razmerah tistega časa, o ženskih vprašanjih, o spremembah in transformacijah razredne družbe v Rusiji tistega časa. Kako pristopate k tem vprašanjem? Jaz sem genialna, tako da to kar steče. Prvič je drug čas, drugič je, kaj je to gledališče želi in za določenega režiserja, ki naj neko stvar pripravi in predoči določeni publiki. Kot igralka se čutim del te skupine in sodelujem v tem smislu, da celoto poskrbi nekdo drug. Jaz pač dajem tisto, kar naj bi prišlo notri in kar sem v nekem v smislu trenutnega recimo kapacitete lahko ponudim, pri
prizorih, pri celoti, pri soigri. Tekst je poetičen, kot sem že rekla, in mi smo vseeno dali kratke infinitive. Vseeno so taki daljši pasusi in recimo zdaj, ko delamo en sodoben ameriški tekst, načeloma poskušam tisti dan ne obeh združiti, ker je taka velika razlika in na nek način se mi je zgodila en dan, da sem se počutila, da sem malo umetna, ko sem ponavljala ta tekst, ne? In sem morala prav ločiti. Zakaj? Zato, ker je pri sodobnem tekstu je vse tako preprosto, neka površina pogovora. Tukaj so pa take, kot bi neke slike pastelne bile in jih opisuješ in zraven moraš biti tako življenjski, pa hkrati mora biti poetično. In zato sem začutila to veliko razliko, kar je bila možnost. Lotim se tako, da grem skozi razne faze, tako da recimo preberu vse skupaj, zakompliciram, vidim samo določene majhne stvari, pa potem spet vidim cel gost, sem nagnjena malo bolj kompliciranju. Potem recimo moram tehnično obdelati tekst, ga na pamet osvojiti, potem ga moram spreminjati, zato ker kadar osvojiš na pamet, moraš imeti določene slike, neka določena stanja, ki se potem mora spremeniti. Kot sem že rekla, sem malo drugače brala tekst, a veste, Ranjevska joče, pa tam si briše solze, pa tam je vsa objema in tako, ne? Mi tega recimo predstavi nimamo. Naša ruskost je malo drugačna, ampak vseeno pride skozi naša določena občutja ven, upam. Nismo se držali didaskali, ne tistega, kar v klepajih piše notri, da te pomaga avtor usmeriti v, kako se je to zamislil. In potem slediš režiserju, probaš razumeti to in na nek način stalno odmikaš sebe, ne? Se pravi, včasih začutiš tudi, da bi hotel imeti tako, kot si ti zamislil, si pa želel, ampak nekako se dostikrat zgodi, da ko makneš malo sebe, potem tisto lažje zaživi, ne? Se nekako spoji in se potem sprejme tudi na drugi strani. Sem pa prej hotela reči, da ko ste govorili o tem času, režiser je rekel na eni vaji, ko delaš Čehova, postaneš boljši človek, vsaj tisti čas, ko ga delaš. In to se mi je tako zelo zarisalo, da sem imela večkrat v mislih in sem tudi opazovala, če to tudi pri meni se to pozna in mislim, da se. Mislim, da se, zato ker je bil človek, ki je iz kozmosa sprejemal stvari, ki so se vtisnili notri v tekst in verjetno zaradi vseh teh ljudi, ki jih je tudi Branko omenil, so se lahko zgodile tudi neka rojstva, nove gledališča, novih razmišljanj in te stvari potem tudi mi lahko imamo nekaj od tega, da mi ki delamo in vi ki gledate. Tako da te prelomnice imajo en velik smisel v zgodovini razvoja človeka. Kaj pa pri vas? Kako se lotevate vloge? Zdaj smo slišali Natašo strašno zanimivo, niti pomislila ne bi, da boste govorili še o nisem igralka, pojma nimam, kako vi delate te svoje vloge, to mi je bilo res zanimivo. Kaj pa vi? Torej ste vzeli debele enciklopedije Rusije z konca 19. stoletja, začetka 20. Ne. Mislim, ne. Ne pomeni, da nisem nič prebral ali se o čem. Ne, ampak
Mislim, jaz globoko verjamem, skratka, da poskušamo narediti, ne, pač Čehova, Češnjev vrt, v redu. Mislim, da pač ne obstaja tam zadaj, včasih rečemo, to pa ni Čehov, ali pa to pa je Čehov. Tega ne vemo, ne, hočem reči, tudi prej smo govorili o tem Stanislavskem, kaj pa vem. Ne vemo pravzaprav, ne vemo, kaj je Stanislavski naredil, nihče se tega več ne spominja. Mislim, hočem reči, da jaz absolutno izhajam iz težišča, da tekst, partitura, zavezujoča v nekem smislu, pa hkrati lahko tudi zelo razprta in seveda me zanima ta vstopna točka, ki jo res da najpogosteje narekuje režiser. Se pravi, neko branje, ki je že deloma avtorsko branje nekoga, ki me poskuša povabiti po svet. In to seveda je, rekel, nekaj, kar me odvezuje, da sam iščem in si sam ustvarjam zaključke, ki seveda mogoče nikoli ne bojo možni priti do realizacije. Pod vprašanje. Torej, bolje, da človek ne raziskuje po svoje, če je v bistvu režiser tisti, ki določa generalno smer. Ne povsem. Hočem reči, da se mi zdi, da samo dopuščam predvsem najprej ta vstop. Vsaka informacija, vsak vtis, ki ga dobim, ne glede na to, pred vstopom režiserja, se mi zdi absolutno koristna za igralca. To uporabljam, kakršenkoli instinktivno občutek, kakršenkoli informacija, ki me zanima, ampak ne v zavezujočem smislu, da želim nujno. Hočem reči, da se najprej prepustim, ali pa poskušam prepustiti tem osnovnim izhodiščem, ki jih na tak ali pa na drugačen način vzpostavi režiser. Druga stvar, ki se mi zdi pa enako zavezujoča, se zgodi pa skozi vaje, skozi raziskavo, skozi naše poskuse, skušnja, včasih se je vaje reklo skušnja, kjer pa pravzaprav gre za stik med nami, ki smo udeleženi v tem, med Natašo in mano. Nobena moja predstava, ne svojega lika, ne njenega, me pravzaprav ne more nadomestiti, ker me veliko bolj zanima to, kar se ta hip dogaja. Seveda je tu besedilo, ki ga igralci poskušamo razumeti, se mu vedno bolj približujemo, nek koncept, ki se mu približujemo, ampak tisto, kar se mi zdi, da je res vrednega in iz česar največ črpam, so pa konkretne stvari, ki se zgodijo ob tem tekstu in ob tej režiji na licu mesta, v neki posamezni vaji. In preko tega poskušam potem meriti, ali to še ustreza, ali se da skozi tekst to povedati ali ne, ali je treba na nek način drugače pristopiti, ker ne sede. Tako da jaz absolutno poskušam izrazito vstopati čim bolj razprto, kolikor se da skozi tukaj in zdaj, s konkretnimi ljudmi, ki so neponovljivi. Nihče ni tak kot Nataša, seveda tudi, kot nihče izmed nas, seveda. In ne gre za to, da samo vstopiš v neko, po mojem prepričanju, v nek kalup, ki ga poskušaš čim bolje uspešno narediti, ampak da pravzaprav ti sam določaš tako kalupa. Tako nekako, da več razumljivo, ampak... Izvolite. Jaz bi mogoče zanimivo, lahko to za koga, ko recimo se ukvarjaš pač s svojim likom, posredno tudi z likom, s katerim imaš dialog, je tako fino, ker v bistvu spoznavaš nekoga drugega, spoznavaš ljudi in moraš malo sebe umakniti, da nekoga drugega sprejmeš. To je, mislim, da naloga vseh nas, zemljanov, kolikor pač to zmoremo in da se to vedno bolj učimo. In ko igralec dela vlogo, je to traja kar nekaj časa, 2 meseca pa pol, do še celo več, in imaš vedno ta privilegij, da se pogledaš v svojo dušo, da pogledaš druge ljudi, in kadar je tekst zelo, ima veliko vrednost, ti vedno nekaj novega da. To je tako lepo. Vi, ki ste ljubitelji besede, besedne umetnosti, morda tudi gledališke ali pa slišne, lahko vidite, veste, kako je to, ko ti nek
ista pesem nekaj novega odpre. Ne. In že bi recimo vzeli se neko pesem in jo spremljali celo leto, ko se imenuje letni časi, ko se vam nekaj drugega zgodi, bi skozi to pesem lahko videli, kakšne razsežnosti ima res kvalitetna pesem. Ne. Kaj odpira? To, recimo, jaz delam take poskuse ali pa meditacije ali pa kaj takega in lahko vidim, recimo obnovim tekst, jaz ga samo obnovim za novo predstavo in najdem nekaj novega noter, najdem neko tipalko, ki mi zavibrira. In to je nekaj tako bogatega dela človeka. Ne? Vse to, kar mi nekako naberemo med sabo, ko se pogovarjamo, literaturo drugo, ki je od Čehova, recimo, jaz sem šla potem brati njegove črtice. Greš mogoče pogledati, kakšne frizure so takrat imeli, kakšne obleke, kaj je kdo napisal, mi smo tudi brali, kaj je kdo recimo komentarje na predstave včasih, ki so jih zapisali. Ne? Vse to tako bogati človeka, hkrati pa imaš nek svoj oseben odnos do nečesa. Meni recimo ta predstava pomeni eno, čeprav je komedija in imam rada komedije, predstava nosi eno tako veliko žalost, ker govori o času, kjer je človek, mogoče se takrat nahajal, ampak ta čas še vedno obstaja in sicer, da se mi tako ukvarjamo sami sabo, da ne vidimo drugega. Mi smo zaljubljeni v svojo zaljubljenost in sploh ne moramo videti sočloveka in te neke hecne ljubezni, jaz ljubim tebe, on ljubi njo, ona ljubi njega, tako so v bistvu samo pokazatelji, kako smo v bistvu obremenjeni s sabo in kako neprestano hrepenimo po nečem, kar v bistvu ti nihče drug ne more napolniti. In ta češnjev vrt je v bistvu ena taka žalost, zato ker ta češnjev vrt nihče niti ne neguje, niti ga točno ne zanima. Tale tle Branko, on ga hoče celo posekati, dobro vlogi. Tako da v bistvu vse to je na en način tako zelo tragično, ne? Če z distance pogledaš, morda tudi smešno, ampak in vsi čustvujemo, in to se mi zdi, da je lahko ta komičnost, da strašno čustvujemo za tem češnjevim vrtom, v bistvu pa je vsak osredotočen samo na sebe. In to je ta stvar, informacija, ki bi jo mi morali potem mogoče nekje odnesti, ne lahko na isti dan, lahko ne vem, čez nekaj časa ali pa ne vem, ob neki drugi priložnosti. In iz tega se vprašati, ker tekst ne da odgovora, kaj je tisto, kar bi bila rešitev. Ne? Tako da vabljeni pogledati predstavo in se vprašati, kaj pa je tisto, kar bi človeka napolnilo, njegovo duševno, miselno telo. 18. novembra, kaj ne? Je še letos. Ponovno letos, seveda. En kup iztočnic sem zdaj dobila, ampak najprej bom začela s tisto, ki se mi je zdela res odlična še v vašem prejšnjem odgovoru, ne? Da je človek, vsaj dokler dela Čehova, je boljši človek. Se vam tudi to vtisnilo v spomin, ko je Januškica to rekel na vaji? Zelo. In absolutno drži. Mislim, tudi tam nismo delali seveda v posebnih razmerah, ampak nimam te izkušnje, ampak Janoš je bilo že večkrat Čehova, ne? Ampak je rekel, da imamo vedno občutek, da se gledališče, prosto hiša, ljudje spremenimo. Zdaj, zakaj? Mislim, mogoče ni treba odgovoriti, zakaj, ne? Ampak ni pa tako čudno mogoče, ne? Kaj ti v njegovih tekstih, kot je že Nataša zelo lepo rekla, ne? Prehajajo pravzaprav eni melosti vam, ene fine stvari, poskušajo se izražati v različnih odtenkih in niso, v pretežni meri niso destruktivni, ampak poskušajo razumeti človeško dušo, ne? Ki pa očitno, vsaj po
po avtorju sodeč, ni destruktivna. Ne. Je lahko stisnjena, ujeta, ne znajde se, ampak ni destruktivna. Ne. No, v tem smislu ne gre za to, da so ti stavki, ki jih Čehov piše, tako zelo poetični. Nasprotno, so relativno stvarni, ne. Tudi preprosti. Ampak poskušajo ubrati neko določeno harmonijo, da tako rečemo. Ne. In v tem smislu se mi zdi, da vedno ustvarijo, če drugega ne potrebo v nas, ki to delamo, in deloma mogoče tudi v gledalcih, če so dovzetni, da poskušajo najti ta občutek med sabo za življenje, za človeka. Za češnjo vrt. Recimo, ja. Mislim, že sam češnjo vrt, ko si ga predstavljamo, ne, vse posebuje v bistvu nekaj relativno krhkega, ne. Mislim, da Irena Štavduhar opisuje to v svojem prispevku v Gledališkem listu, ki je zelo fin, o tem pogledu Čehova v svoji dači, kjer opisuje pogled majskega razcvetelega vrta, pa zasnežija, ne. Naradi te kontraste, ne, tudi v treh sestrah, sneži, maja, tako se začne, ne, drama. Ja. Ko vaš lik, Lopahin, kar moramo vedeti o njem, ste vsi poznavalci češnjevega vrta, ne bomo razkrivali zdaj nekih novih zapletov, ne. Torej človek, katerega oče je bil na tem posestvu kmet in njegov ded je bil še tlačan, ne, torej govorimo o teh blaznih spremembah, družbenih spremembah tistega časa. In potem seveda knjiginja ali grofica Ranevska, to mi je zdaj šlo, mislim, da je bila grofica Ranevska. Ja, vemo, da je grofica teta, se pravi, da babica so izvedniki grofovske družine. Ja. Recimo je plemkinja Ranevska, torej pa seveda popolnoma druga zgodba, stara aristokratska družina, obubožana in tako dalje. Ne. Ko vaš lik izgovori besedo češnjev vrt večkrat v tekstu in ko lik Lopahina izgovori besedo češnjev vrt, kaj ste mu dali v tem češnjevem vrtu? No? Z teh različnih dveh likov. Ko vaša aristokratka reče češnjev vrt, tista obubožana ženska, ki ne shaja več s svetom okrog nje, ki živi v nekih drugih časih, ki se lovi za vsako bilko, ki jo življenje še ponudi. Kaj ste dali v te besede češnjevega vrta? Ranevska je v bistvu zapravljivka. Njej je bilo v zibelko položeno bogatstvo, ki ga je zapravila. Takrat so pač tako živeli, aristokrati so tako živeli. Pač se niso ozirali na te malenkostne stvari, kot so denar in pač te vsakdanje. Gre za pomenjevonstvo, ne. Njena teta še ima denar, ne, oziroma mislim, da je to od babice, sestra, nekaj takega, ne. Se pravi, gre za nek sloj ljudi, ki so in dobili in zapravili. In Branko predstavlja eno drugo skupino, ki drugače gleda na materialne dobrine. Se pravi, da mi v Sloveniji težko predstavljamo, ker nimamo tega grofovstva, nimamo teh, ne vem, da nekdo zgubi neko ogromno posestvo, to je res nasad, ne. Dobro, nimamo več, pa smo, dobro, seveda, vse manjše kot v Rusiji, ampak... Ja, tukaj je res, ne, tukaj je posestvo šlo po gobe in vsi, ki so živeli na tem posestvu, vsi, ki so tu delali, so zgubili svoj prostor in to so ljudje, ki niso šli potrkali na vrata socialne službe, to so ostali starejši ljudje brez doma. To je v bistvu ne fair do nekoga, ki tako postopa. Ranevska sama pove, da je taka in ona govori o teh njenih čustvih, ona je tako pokrijejo eno pokrovka nekega čustva in ona tam notri pač je, ne, in si vzeme pravico, da tisto je. In če je zaljubljena, je zaljubljena. In če je razsipna, je razsipna. In
če se ji zdi, da je češnjev vrt vreden, da vsi propadamo, potem nič ne naredi, čeprav recimo Lopahin daljne rešitev. Mislim, da je to nek družbeni sloj, ki se je prevesil, kjer so se malo zalomile in ki ima neko drugo miselno strukturo, kot tisti, ki so vzdrževali to bogatstvo. Ona tudi ne misli na svoje hči, to je neka vrsta sebičnost. Torej, ta češnjev vrt tako vnaprej pogreša kot lep pogled in spomin na otroštvo. Češnjev vrt je na nek način tudi njena duša, ki ni potešena, njena preteklost, njena bolečina, ki jo hoče imeti, pa je noče imeti. Tako da je veliko simbolike v tem. In če bi njej bilo res do tega češnjevega vrta, vsaj z naših oči gledano, mi bi v tem trenutku zdaj drugače razmišljamo, drugače postopali. Ona je pa neulovljiva v tem, kako funkcionira. To so v bistvu osebe, ki so kot ena voda. Ne moreš jo zagrabiti. Zdaj je vsa takšna in kar upravičeno. Nekako je napisano, da ji upravičiš, da je takšna. Potem zleze v neko drugo barvo in kar upravičiš, da ja, tak, ne. Zato pa zanimiva, ne. Zato pa je zanimiva in zaradi tega se tudi pride do zapletov. Takrat smo zanimivi, ko da to trčimo v problema in gledamo, kako ga bo nekdo razrešil. No, torej mi gledamo vašo Temkinjo Ranevsko seveda kot njo osebno in kot simbol nekega družbenega razreda tistega časa. Ne? Oboje je zanimivo. Kaj pa vaš lik, ko reče češnjev vrt? Jaz tudi nimam vtisa, da ste, ko ste vi rekli češnjev vrt v predstavi, tudi niste zdaj gledali samo, tamle bomo letoviščari naselili, prodali tisti les, itak je nadležno, staro in tako naprej. Vi imate odnos do tistega češnjevega vrta. Vaša družina je živela in tudi delala resnično s tistim češnjevim vrtom. Ne vem, ali igralci razmišljate, ne vem, tudi od teh stvari, pride to na vrsto, ko pripravljate vlogo? Ja, pride zelo hitro na vrsto. Dobro. Lopahin na nekem trenutku seveda se zelo jasno izkristalizira neko osnovno stališče do tega češnjevega vrta. Lopahin reče pač, ta vrt je znamenit samo po tem, da je precej velik. Reče, te vaše češnje rodijo enkrat na 2 leti, pa še takrat nikam z njimi. Hočem reči, to je pravzaprav neke vrste dejstvo. Ne? Mislim, težko se je upreti temu, da je to dejstvo. Skratka, ni sentimentalno navezano, ampak bistveno pri tej zgodbi češnjevega vrta je, da to je neka tema, neka metafora, ampak pravzaprav ne gre, v celi drami ne gre za debato okrog nikogar pravzaprav ta češnjev vrt ne zanima. Češnjev vrt se znajde posredi kot oprijemljiv kos zemlje ali nečesa, kar bi bilo mogoče treba spremeniti v enih razmerih teh ljudi. Seki Ranevska, ko se vrne iz Pariza, niti malo ne razmišlja o tem češnjevem vrtu. Se ne vrne v češnjev vrt. Ne. Vrne se od nekega življenja, ki očitno ni, ki je razpadlo, se je izteklo, se je prelomilo kakorkoli in se vrne domov, odkud je tudi nekoč pobegnila. Dejstvo pa je, da tam, kamor se vrne, ni preprosto, niti ne bojo mogli živeti, nima to veze niti z likom Lopahina. V ozadju seveda to, da je ta Lopahin na nek čustven način, ajmo reči zaljubljen, ampak mogoče je ta beseda predobesedna, navezan, emotivno, obseden mogoče celo, z to osebo Ranevsko. Mogoče rabi potrditev, neko sprejetje, fasciniranje z njo. Ne? In zato, da bi pravzaprav jo fasciniral, jo opozoril nase, se ukvarja z rešitvijo tega posestva, na katerem je tudi ta češnjev vrt. On pravzaprav ponuja samo rešitev in tako absolutno ga berem skozi to logiko. Ne? Mislim, tudi Januš, cela ekipa je poskušala vzeti po ozadje
preko tega eseja Davida Memeta, ki je to na nek način že artikuliral, da gre pravzaprav za zgodbo o ljubeznih različnih, to je vrsta likov, vsi so na napačnem času, v napačnem kraju. Ne? In to posredi se znaje na Češnjev vrt samo kot priročna tema, o kateri pa se zdaj lahko pogovorimo in se izoblikujejo neka stališča, ampak to ni osrčje, seveda nihče ne izgovori, ne izgovori pravi stvari. Ampak problem, torej, se pravi, da se pogovarjati o tem, kaj Lupah in pragmatično misli, ali ima denar, nima, a hoče slabo, dobro, mislim, njem, si mislim, ta vrt preprosto ne pomeni, oziroma ne da mu ne pomeni nič, ne gradi zdaj tam, ne podira tistega kolizeja, ne? Razumete, to blizu. Ampak v trenutnih težavah, v katerih je ta družina, ki ni njegova družina, ona išče rešitev. In to rešitev vidi v tem, da ta Češnjev vrt posekajo, da ga spremenijo v glamping. No? Ampak ni to osnovna ideja, dober dan, veste kaj, jaz sem prišel in imam eno super idejo in zdaj ne rečejo ne, in jaz rečem ne, pa bom pa jaz to kupil. To bi bilo absolutno preoplastno. Gre za to, da je to človek, ki si želi priti ne samo v srce Ranevske, ampak tudi deloma v to družbo, o kateri govorita, kar je primerljivo absolutno z današnjim časom, ker govorimo o fenomenu steklenega stropa, glass ceilinga. Ker nekdo, ki pravzaprav predlaga ali pa reče, dober dan, imamo rešitev, a veste, tukaj le, ne vem, veste, samo drami je treba samo streho popraviti, pa ne bo več voda tekla. Rečejo, vi nimate pojma o arhitekturi. Rečejo, niste naš, o čem vi govorite? In na nek način ga ne spustijo. On pravzaprav hoče narediti vtis, v tem vtisu pa pozabi ali pa ne zmore upoštevati, da so ti ljudje, Ranevska na čelu, v emotivni navezavi na Češnjev vrt. Ampak spet ne kot od nekdaj, ampak ker so ta hip v tistem stanju, da se oprimejo tega Češnjevega vrta kot simbola nečesa, kar manifestira njihovo stanje, če se nočejo izpustiti. In tu je pravzaprav drama, ki se v kup besed o tem bomo prodali, apotetka dala peneze, ali ne bo, mislim, skratka, kaj se bo zgodilo, levo, desno, dražba je gor, ampak gre za to, da za temeljni nesporazum ljudi in oklepanje nečesa, zdaj govorim pa seveda že čisto z Lopahinovske perspektive, kjer ne razumem, kako je možno, ker tu ni izbira, ali podremo, ali pa srečno živimo. Nasprotno, v vsakem primeru izgubimo, da samo česa se oprimemo. Bral sem pred tem Zygmunt Bauman v knjigi Retrotopija govori o potrebi človeka, da ima utopijo. Ampak ne samo kot lažno sanjarjenje, ampak cilj, proti kateremu je govori o metafori vrtnarja. In pravi vrtnar, ker jih vrt se mi zdi tako priročno. Čeprav res ne gre v njihovem primeru za vrt, kot si ga Slovenci predstavljamo, ker za nas je vrt relativno majhna reč. O modelu vrtnarja. Torej, vrtnar vidi, vidi harmonijo na koncu, ampak hkrati ve, da mora danes absolutno nekaj malega narediti, da bo lahko prišel proti tej harmoniji. Mora obrezati, ali pa posaditi, ali pa izkopati, ali pa tako dalje. In teži k tej utopiji. In spravi ta akcija, ne gre samo za sanjarjenje, in to je potrebno, da imamo pravzaprav neko aktivno utopijo, ki je sposobna akcija. Ti ljudje, o katerih govori Čehov, mislim, skratka ti nasprotniki Lopahina, ne naredijo nič, ne. No, enkrat v enem primeru vi tudi vprašate, kje so že tisti recepti, ne? Ja. Ali po katerih? Tako, bomo mogoče to, in so pozabljeni. Bomo sušili vlagi, kuhali marmelado. Ampak problem je, razumete, v čem je komedija, po mojem mnenju?
Ne, ko rečemo komedija, ko rečemo, si seveda predstavljamo, haha, to bo kakšen vic ali pa kaj tak. A če se vprašamo drugače, skozi eno drugo besedo, ne, ali niso ti ljudje, ki ure in ure govorijo o tem, da bi bilo dobro nekaj narediti, nič ne naredijo, smešni? Ali ni človek, ki se neprestano meče pred njo, dajmo to, prosim vas, res, a ni, ko ga pogledamo daleč v tej svoji prizadevanju, smešen? In to je mislim, po mojem mnenju je pravzaprav, če smo sposobni pogledati tako, da ugotovimo, da je to smešno. In na nek način so naša prizadevanja, naši spori, naše zamere, ukolikor jih ne razrešujemo, smešni. Bi se jim lahko režali, ne? In ponavadi se jim iz perspektive časa rečemo, kaj se z uno sosedo v bloku 10 let zaradi ga predpražiti. Smešno. Zdaj, aj rečemo, da je bila slaba, da sem jaz hotel kupiti. No, kaj se mi razume? Ne povejte nam še tako Gre ta soseda. Da se je odselila. Dobro, smešno. Kaj je še v tej komediji, ne? Kateri sploh še so ti elementi komičnega? Ne? Jaz sem jo po pravici povedala, seveda vse to, o čemer govorite, ja, je komično, je smešno, ampak ne veš, ki se ob tem smejo ali joko. To je, se mi zdi, tisti problem te Čehovove. Ja, ampak to je pa problem tega diktata, da ko nekdo napiše komedijo, da se morajo vsi smejati. Ja, ne vem, to je že Aristofan, se mi zdi, da to postavi. Ne, ampak ne glede na to. Vendarle je notri veliko ironije, teh nekih podtonov ironičnih. Ne vem, kako ste vi to spremljali? Ko ste rekli, to je komedija. Kaj je bilo pri vas tista zaznava komičnega v tem tekstu? Komičnega, torej skoraj črni humor, ironija, dejansko pa to ni komedija, ne? V špalsteatru, recimo. Ja, vse to, tudi tam. Jaz se nisem toliko obremenjevala s tem. Na začetku sem mislila, da mogoče bi lahko bila ta komičnost, ker ona tako skozi v nekem čustvu, skozi oči, in če bi to recimo naredil za ta pravšno dozo te patetike, da bi lahko bilo komično, ampak ker tega nismo tako naredili, sem jaz videla komičnost v nekih takih majhnih stvareh, ki so simpatične bolj, kot pa smešne, a ne? In Branko je zelo lepo rekel, da čez distance pogledamo na stvari, so vedno lahko malo humorne in zelo zdravo je pogledati na en problem tudi humorno, ker nas odveže čustvene navezanosti na to in manj peče problem. Gre za majhne gege, gre za manjše take luškane, no, ne vem, majhne tudi, ja, naprimer, da reče Ranjevska slugi starinica moja in on recimo ne sliši dobro in je pa tak čisti majhen gegec recimo na to, ali pa da je lik notri, ki mu stalno nekaj narobe hodi. Ampak to ni tako, da bi se nekdo prav nasmejal, ampak je simpatičen v svoji nerodnosti, za katero se zaveda. Tako da, drugače pa sem že rekla, ne, to je ruski tekst in je subtilen, ne, v bistvu ne govori gledalca veliko globje, kot pa ena komedija. Našla sem, ko ste omenili ruščino, mislim, da leta 2014 je Simon Stevens, v Angliji je to znano ime, ne vem, kaj nam tu v Sloveniji pove. On je v Oldviku postavil Češnjev vrt leta 2014, leta 2014 tudi stota obletnica začetka Prve svetovne vojne in to se jim je zdelo pomembno, ne, ta razpad nečesa starega, prehod k nečemu novemu, čeprav je bilo to novo še tako grozno kot Prva svetovna vojna. Ne. No, on je tako dejal, da v Angliji tolikokrat uprizarjajo Češnjev vrt
ker jim zaradi vpliva angleščine na ruščini to še nikoli ni zares uspelo. On je bil tudi docela in povsem nezadovoljen s svojim češnjevim vrtom, našel je sicer neke kvalitete, potem tako za nazaj, kot ste vi potem rekli, vse da ni bilo tako slabo. Ne. Zdaj, predstavljam si, da slovenščina ni taka res, ne vem, taka huda ovira, morda kot angleščina, ne, če govorimo o češnjevem vrtu, torej o tem dramskem besedilu. V bistvu me bolj zanima, kako vidva gledate na to. Je lahko jezik neka huda prepreka, ne samo k razumevanju te predstave, ampak tudi, ko se igralec loti nečesa, kar je morda že kdaj videl, morda celo v originalnem jeziku. Potem imam za vas še to podvprašanje, ki se ni povsem direktno navezano, ampak bi potem rada prepustila še občinstvu možnost za kako vprašanje. A vas je kdaj zmotilo, ker ste že igrali v Češnjevem vrtu, torej že prej v vlogi Dunjaše, kot ste rekli, ne? A vas je to obremenjevalo na način, da ste enkrat že bili v tem verjetno drugačnem svetu? A vas je obremenjevala vloga, ki jo je Milena Zupančič takrat naredila iz vaše vloge, mislim, ne obremenjala v negativnem smislu, ampak da človek podzavestno razmišlja o tem, kakšna že je bila Ranjevska, torej pred 20 leti, ko sem že enkrat igrala v tej predstavi. To dve vprašanji zdaj, naprej jezik, potem pa gremo še k temu drugemu. Je jezik sploh problem? Je to nekaj, kar vama je sploh padlo na pamet, ko ste igrala? Slovenščina je vendar tudi bližje ruščini, ne? Pa tako, v tem totalnem smislu prenosa, jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da torej, problem jezika za nas igralcev v glavnem se pojavi, kadar gre za slab prevod. Pa je težko oceniti kdaj, ker nismo se bili ukvarjali s prevodoslovjem. Ampak kadar se nam zdi, da pravzaprav v jeziku v razstavnini besed ni, nekako ne uspemo mesa najti, pa se nam upirajo in ne. Včasih tu pa tam se spomnim enega prevoda, ne, povsod berem, kako se je znal avtor izrazito decentno in jasno izražati, ne, v slovenskem prevodu pa najdem kup predfinih besed, ki pletajo in ustvarjajo ta šum in tako dalje. Ampak načeloma ne, jaz mislim, da ne. Poleg tega imamo seveda izvrstno prevodno tradicijo, ne, Milan Mesih je tu pred tem Vidmar, če se ne motim, ne, prevajal nasprotno. Jaz mislim, da če že mogoče to, o čemer govori Stevens, ne, je bolj povezano s kulturnim okoljem, koliko ga lahko razumemo, pa koliko se mu lahko približamo, koliko je nekemu okolju razumljivejše, smešneje, če želimo, če danes govorimo o tem, ali tragično, določen način, kako nekdo izjavlja karkoli o svetu ali pa kaže neko stališče. Tu je mogoče, ampak spet ni za obupati, ne, mislim, hočem reči, teksti, tudi kot Češnjev vrt, pravzaprav spet nimajo v totalitarnem smislu ničesar veze z rusko, da bi morali biti podobni ruski izkušnji, ne. Mislim, so nasprotno v slovenskem okolju preprosto sami po sebi že tako rekoč naš tekst, ne. Se ga tudi imenujemo Češnjev vrt, čeprav ga vsi imenujejo Višnjik ali Višnjovi sad, se nanašajo na višnje, mi rečemo ne, mi bomo imeli češnje, je naša, a ne? Skratka, je tako rekoč naša klasika, se z njo mi borimo, ne? Tako da jaz mislim, da ne v tem smislu, slab prevod, ja, pa tako, ampak da bi šlo za, dobro, seveda se da najti, kjer je v besednih igrah nekaj, kar je neprevedljivega. No, ampak sem pripričana, da je Milan Mesih pa najdel neke druge stvari, s katerimi je pa obogatil morda. Kaj pa pri vas, Nataša, to jezikovno vprašanje se vam zdi sploh relevantno v primeru Češnjevega vrta v Sloveniji? Tisti, ki je zna rusko, ali pa vsaj tako približno, bi verjetno zelo užival v kakšni originalni dobri predstavi, a ne? Ampak dobra predstava še ni nujno, da je taki v ruščini, ali pa lahko je tudi v angleškem jeziku. Mi, Slovenci, se pač dostikrat moramo ukvarjati s tem, kako bomo imena zgovarjali, ali jih poslovenimo, ali pustimo, tudi pri ostalih jezikih. Zdaj trenutno delam ameriški tekst in si včasih poskušam pri
predstavljati, kako, če bi jaz govorila neko določeno amerikanščino, kako bi to bilo vseeno drugače, kako bi vplivalo, ne? Če recimo govorim italijansko, se slišim čisto drugače in če ta isti tekst povem v angleščini, se mi zdi včasih kakor da ena druga oseba ratama, ne? In da sem v slovenščini nekaj malo drugačna. Verjetno to so neke zakonitosti in ne vem, zakaj nisem se tako poglobila, ampak mi smo Slovenci, v tem prostoru delamo, te izkušnje imamo in slovenski publiki predajamo tekst, tako da v to nekako, v to note si malo ta kolovoz zapeljan, ne moreš drugače, ne. Je pa res, da če recimo rečeš rusko, potem si predstavljal, da bi bila Nataša Roljano, in da je bilo to čisto... In bilo smešno. Ja, in je tako dobiš en takšen, in mal vodke zavohra zraven pirško in bo se igral s svojimi babuškami in mal pekiti in tako da, recimo. Lahko, ampak si mislim, da tukaj v takih tekstih to ni čisto tako zelo pomembno, moraš pa upoštevati, ne? Ker daje življenje v tisti tekst je skozi tisto priteklo, ne? Živeti ga moramo pa s tem, kar imamo tu na razpolago. Jaz mislim, da kratko nekaj se zdaj samo... Jaz mislim, da če že z jezikom, gre pravzaprav včasih za poskus, kje so izzivi, ali smo prav razumeli, kaj avtor hotel narediti, ali pa zakaj pravzaprav nekim potem poskušamo. Pa recimo v primeru Janoša Kica je to genialno, ker je poliglot, ne? In ves čas operira z nemško, hrvaško, včasih poljsko, francosko verzijo nečesa in rad izhaja iz prevodov in primerjave, da je poskušal, kako je, kaj se zgodilo. Ampak, naprimer, to zadnjič epifanija, kako se je igralcu nepomembna stvar, sem zadnjič povedal, ker se mi je zdelo, zdaj sem pa končno odkril, kaj Lopakin, kaj igra Lopakin, mislim, kaj predstavlja ta Lopakina. Imamo tam eno reč, ki je napisana, to je res noro detalj, filigransko prevod, numizmatično, tako rekoč, ne? Kjer se reče, Lopakin v nekem trenutku reče, Radjevski, zdaj ob 4 zjutraj moram na vlak. Ampak je prevedeno tako, oziroma zapisano tako, da je napisano, zdaj, vejca, ob 4 zjutraj moram na vlak. Skratka, ne reče, zdaj ob 4 zjutraj moram na vlak, kar bi bilo pričakovano, kaj da mi bi rekli, zdaj ob 4 zjutraj moram na vlak. Jaz sem se več čas ukvarjal, zakaj tam ta vejca zdaj ob 4 zjutraj, kot neko pojasnilo. Ne? Dokler nisem gotovo, zdaj še kratki, ne vmes, sem gotovo, da seveda ura niti približno ni tako, ko si mi predstavljamo, da avtobus ne postaje 15 minut, a veste, zdaj ob 4 zjutraj moram na vlak. Ampak je v bistvu mogoče 2 uri do 4. Ne reče, zdaj moram na vlak, ampak da bo razumljivo, reče, no ob 4, a veste, zdaj sicer 2. In tu, recimo, so jezikovne cake, ki nimajo absolutno veze s slovenskimi razmerami, ja ne? Mislim, mi nikoli ne, jaz se zdaj koliko ne vem, koliko je ura, 7:05, ne bi rekel, zdaj me ob polnoči, no, moram na vlak, ne? A veste, ker bi nam bilo popolnoma nelogično, ne? Je res, če bi rekel zdaj, pa bi vsi mislili, da moram zdaj, ne? On pa mora povedati, da zdaj je šele, pravzaprav čez 2 uri, moram še kočijo. Kakšno lepo delo imate igralci. Ampak mogoče še ti si odgovor, ko me vrnile zanima. Ja, nisem bila nič obremenjena. Tudi že po 20 let je že Ja, minilo takrat. ja, mislim, hvala Bogu, nisem se nič obremenjevala. Moja naloga je, da čim boljše naredim in stvari so, ene so določene, ene pa niso. In delaš, kolikor zmoraš in skozi tebe pritečejo stvari, kolikor si odprt za to. Tako da je oboje mora biti. Ni vse v mojih rokah, hkrati pa moram jaz vse narediti, da bo čim boljše. Vedno pridem na predstavo, kadar je. Vprašanje, kako zanimivo, čisto drugačno, kot sem jih jaz postavila.
Morda. Mene zanima, kako pa je publika sprejela to delo? So razumeli? Našo predstavo? Predstavo, ja. Pa so razumeli, so... Vsak, ko gre ven, dobi enega igralca in potem mu razložimo. Publike se vedno razlikuje malo med sabo, tako da, če je manj ljudi, se tudi te odzivi so malo šibkejši, če je več ljudi, se malo bolj lažje glasneje nasmehnejo. Ampak, veste, to je tako kot knjiga, a ne? Jo prebereš in vsak ima svoj odtis v sebi, a ne? In vsak, če recimo greste v skupinico ali pa v dva gledališča, potem lahko še vedno podaljšate nekaj in se pogovarjate o tem. Ali pa naslednji dan, ali pa stanete, ali pa se čez nekaj časa spomnite, mogoče tudi 10 let nazaj, ko ste nekaj videli, a ne? Tako da v bistvu vsakem je svoj odtis in kolikor sem jaz lahko dobila eno povratno informacijo od ljudi, ki sem jih vprašala, pa so mi povedali, je ljudem zelo všeč. Moj sin je šel 2-krat gledati in je rekel, da je žalostna in da je vse še enkrat ponovno bil prisoten, se pravi, da ni, to pa ko me čakal, da naprej. Vse je tako, vse je prežemal, vse je spremljal, vsak novo besedo in užival v kakšnih takih, zdaj jih ne bi pač rada povedala, kakšnih komičnih odgovorih, kakšnega igralca, kakšen tekst ima. Ampak tekst je tak, da doseže vsakega, kar je kvaliteten tekst, ker na več nivojih te lahko doseže, ne? Tako da ne rabiš biti zelo intelektualec ali pa da bi sploh karkoli poznal od Čehova, od tega, vedno dobiš darilo. Tako da splača se. So zapisali, da je to komedija, ne vsi, ne, pa nekateri so najbolj pričakovali tudi kaj drugega, ne, zato se reče. Saj ljudje, ki pišejo kritike, ne vejo. Ne. Ljudje, ampak, a veste, v tem smislu se tisti moj prvi malo dvom o klasiki, ne, je mačkrat bolj upravičena, ne, če nekdo vidi Čehov, Češnjev vrt, komedija, to sem mislil. v tej kombinaciji se kar odpre neki možnosti, ne. Če lahko jaz odgovorim, jaz sem gledala, jaz sem In zato ste tudi prišli, ne, danes. Prelepo. No, zdaj bodo karte dražje. Pa bom jaz dobila? Pa se ne več. Veste, to, kar ste nekaj na začetku rekli, ne, v zvezi s tem posebnim časom, lahko samo še eno besedico, kot je tudi Branko omenil. Mi smo delali to v lani decembra, bi morala biti premiera prav na Silvestrovo. Bilo je tako, dejansko je bil na tak, jaz se še zmeni sprašujem, moram prvo povedati, moje osebno je en tak strah, da mogoče za kakšnih nekaj let gledališča ne bo več. Jaz mislim, da je to ena velika, huda nevihta v zraku. In sem si rekla, par dni nazaj, mogoče to zadnje dolgo, kaj delam, mogoče bo to zadnja premiera. Ne vemo, kaj bo, ne. Delamo v dobrobit in vsega in vseh. Ampak to je bilo tako, da smo bili mi kot ena družinica, ne. Morali smo čuvati drug drugega in to se je tako še bolj vtisnilo v nas. In ko smo imeli neko interno premiero, smo bili tako, kar zdaj pa moramo vsak v svoj lockdown, ne. In ko smo v jeseni, oziroma konec poletja obnavljali, bil režiser, ki moram reči, da je res čudovit, ker ima vse izdelano, čeprav jaz Poljak, pa mi ga mogoče tudi v čustvih malo bolj prekašamo, ali pa mi to dobro lahko prežavamo, tisto, kar je on sistematično naredil. Ampak ima vse, on tako ima izdelane stvari, da težko oponiraš mu.
In on je tako se bal, da bo ta subtilnost, ki smo jo naredili, izginila. Upam, da smo jo vseeno, ne moreš biti enak kot v tem času, ker je bil res poseben, ampak probali smo dati to zimo, ki nas je povezala in ki nam je ustvarila to predstavo, smo jo pač probali konec leta, ki je čisto drugačen čas, spet narediti subtilno. Zdaj, kolikor to uspe, kolikor ne, ker ne moreš ti spet narediti zimo ali pa nekaj izbrisati, neke težave ali pa neke, mislim, sem prišla zagorela od počitnic. Tako da je bil zelo izredno poseben in režim in okolje in tudi čas, v katerem zdaj živimo, je tako zelo poseben, da mislim, da take predstave nas bogatijo v toliko, da mi bolj razumemo sebe in ta svet. In če je rekel režiser, da ratamo boljši, bi si jaz želela, da vsak se poglobi v tisto stvar in tiste teme, ki ga naredi boljšega in ki lahko svetli naprej v naslednji dan. No, hvala lepa, Nataša. Težko kaj dodati, pravzaprav. Rok, da ne stane. Lepo darilo je tole bilo. Lepo darilo. Hvala, da ste prišli, res ste tako dragoceno, da Vsi trije. In res vabimo 18. novembra. 12. ste rekli prej. 18. ob 8. Ob 8. Se vidimo vsi skupaj tam. Bomo videli, če to deluje na nas, ki gledamo, da smo vsaj v tistem času vsi malo boljši ljudje. Prav. hvala, Slavko, da ste prišli.